zraven počakaš, ne? Kaj, težko kuže, kaj voditi? Je težko kuže, kaj voditi? Je, ne? Nikoli tak na easy. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogeci! Kaj gremo danes? Poljamo po šuhece! Rabi šuhece, pa mami rabi tudi. Lajte, kakaj krvavim nos imam jaz, tu mi je kritekla. To je, včeraj sem bil po dolgem cajti spet na Airsoft, sem imel masko gor, pa me je tak zaribalo, da mi je kritekla. Nakluvalo me, ja. Ne, Sanja, me ne tepe. Gremo zdaj v trgovino, lijamo po šuhece. Ko šuhece na izbiru lijam, jel? Imaš ogromno šuheco, kjer ga bi ti izbral? Tudi, ko se svetijo, jel? Roza, za punčke. Jevrej šuhec? Te buba to. Te bo jevrej šuheci? Ja. Kaj si pa dobil šuhece svoje, jel? Ja. Kaj, Liam, pa šlaš ti kužeka na sprehod? Ja. Kar cukni jo nazaj. Kar cukni kužeka nazaj. Tak, ja. Ti si glavni, ti moš vodit kužeka. Kar cukni ga nazaj, ne rabiš letet za njo. Je težko kužeka vodit? Je, ne? Nikoli tak na easy. Easy voziš, ne? Čuperča, evo družinica se sprehaja v lepem sončnem zahodi. Ne, mami? Jem. Poj, kam mora iti hau zdaj? Dedjo. Dedjo domu, jel? Ki to je od dedja kužek, ne? Ga bolijem dedjo pelav nazaj domov, jel? Dobro jutro, dober dan, danes je pa dan dva. Smo se zbudili, glihka. Včeraj bili so kaj fajni sprehode, ki smo se malo nalaufali, malo nadihali, jel, Liam? Liam se zala hrani, Lukas še pančka. Danes bomo pa moramo narediti, kaj že je? Smrečko pozret. To tak ali tak? Giveaway, ne? Ko ste ga vsi pričakovali za tiste dve slikice, kdo od vas dobi, ne? Tak, zdaj pa foter pa mati greta na uživancijo, vse ne, mami gre na uživancijo, jaz bom mogel tam zravno jo čakati. V bistvu, kam gremo? V... salon od Sanjine ome. Ja, Sanjina oma ima salon, kakšen, lepotilni salon, kak ste ima reče? Masažni, lepotni masažni. Lepotni studio. Mama. Lepotni studio, okej. Okay. Sorry, ker sem se napačno zdražil. Lepotni studio, Jasmin. Evo, lokacija Slovenska Bistrica, tako da čejte, lahko grete poiskat. Tam dejansko tudi se prodaja kiki. Evo, v Slovenski Bistrici v tistem salonu lahko kupite naše izdelke face to face. Evo, lej. Idite, pa si počekiraj. Tak da ja, Sančo skoči na eno masažico, pa tace je Marjo v mit, ker smrdijo tako, ko vdiče. Joj, kako imaš? Na pedikuro, ali kaj že greš? Ja. Ja, točno tak, evo. Masažico, pa na pedikuro. Jaz bom pa tam samo gledal, kako ona umira, ko Sanji tace umiva. Jaz smo prišli sem. Nekdo še tam od. Sančo si je tole prevošla. Malico. Ne vem, kaj si je ona zaslužila tudi malico. Noge so že obdelane, zdaj še pa samo čakamo na masažo, pa je to to. Le, kamaš tu v vitrini, kaj si ja nor. Nes je pa tako lepo toplo zuna, da se bomo kuj zakurili v kamini in si bomo naredili piknik. Ker ima Kristjan premal kil, se mora malo porediti. Ja, ne. Malo smo dali perotnički notri v hladilniki, malo faširanega mesa, pa bomo to vse skup naredili, pa bomo njega boljšega kupečiti perotničke v toplem vremeni spomladi, pa enega pirčika na vrh, takle, na vagli. Njam, njam. Dan se že pa tretji den, ko ste, ja, no, včeraj smo se tistih čevapov pa perotnički tak najedli, pa smo šli kuj spod, se nekaj tam. Najedli smo se v glavnem. Danes je pa tretji dan, malo počasi skup zbiramo kontent in to je to. Danes je... Tako, Liamčka moramo obleči. Zdaj, poriti, ker gremo vunta, gremo nabirat. Vete, kaj gremo nabirat? Rigrat. Koziček, mali konič. Če mi dozo prema hlače? Frajer, ja Liam, ma kuj kiki ja pa tu kiki ja, same kiki ja, ma Liam bo cel kiki, žiki kiki, tako ati kiki, ne? Roke skoč, roke tu, roke tam. Kapuco gor? Ja, kapuco hoče med gangster gor, na. Nika! Treba uhitro, frajer, ma tak, evo, ne? Frajer gangster si, evo ga.
Frajer, če ga. Zdaj sem hitro vrže na hrbet. Čez okne. Čez okne, gore. Hitro, nogo, nogo na te. Pa smo pa rajt, Liam, jel? Kak smo pa rajt? Poglej. Za papa smo. Smo pa rajt za papa. Ja, papa, ja, papa. Papa, bomo šla. Kam bomo pa šla, papa? Boksat, boš tišel? Da bomo šla bunta, papa pa bomo naredili. Na, i poiskali bomo Rigluda, pa bomo ga nabrali, bomo pa solato vun naredili. Da, pešička. Bunta, da smo prišla po Rigluda, ne? Tega bomo pa mogla nabrat, tu notri, vun zrezat. Ja, ijam. Vrede, ga boš. Ja. A ti ga bun dal, ti si ga boš pa notri den nadel, jel? Jaz ga vun vdrežem, ti ga pa zamaj, pa ga daj notri. Zamaj, tak, pa ga daj notri. Super, ta. Teamwork, vidiš to, kak nama gre? Ja, to ni dosti. Moramo nabrati celo skledo. Pa gremo domov. Vrede? Ne mu. Ne mu, še do konca moramo nabrati. Zdaj pa je prišla k nam na pomoč Sanja in moja mama. O, Marlijama je prišla. Lej, kaki turbo bo zdaj ona vžgala. Na 1, 2, 3 bo ta strebljeno, pa bomo šli lahko kak jajst. Sulato. Kaj ti je dedi dal za igrat? Au, prstek. Kaj pa te naredil? Kladvo ti je dal že reblo, pa desko, da zabiješ notri. Pravi poharski pubec, boš ti že zdaj se učiš, kak se zabije žrebo z pravim kladvom. Liam bo zdaj narezal, pomagal Atijo narezat. Rigrada, jej! Pa ga bomo dala tule not, ne? V piksno, ko bomo pol solato naredili, jel? Malo ga bomo nasečkala, tak da bo bolj sočno. Primi nožeka, pa bomo delala tak. Tak, tak. Super. Wuuu! Od 1 do 10 ocenite, kak gre Liamo. Kuhanje, on bo pravi kuhar. Tak. Evo, si videl to, kak smo zrezala. Vi pa lajkate toti video, pa gremo do 4 ure lajko. Nam bo ratalo, valjda nam bo. Pa se sipala. Wuuu, malo mimo, ampak gre. Wuuu, super, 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 super. To ja, tak se dela. Zdaj še pa te skupno motamo, pa je tau tau. Krompirčeka narežemo. Doma rad Rigrad v osolato, naj stisne lajkič. Malo uleja, damo še zravno, da bo njom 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 njom. Kiseka, tista koreč je pa sal. Pa bo vse tau premejšek, pa je tau tak dobro. Takle, zdaj bomo pa mi dva naključno izbrala nekoga iz komentarjev za tisto slikico, jel tak? Ja, je tak? Tak. Tisti, ja. Kjer ste delili, pa... Tak dalje, gremo, ajde. Random scroll, random scroll, random scroll, Sančar, scroll, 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 stop, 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 stop. Stop. Veselo Valentinova. Veselo Valentinova, naredila sem vse, evo, do je to? Ni, Neli Valenčak. Neli Valenčak, evo, superca, čestitke, javi se v zasebno sporočilo oziroma na Instagramu, napiši podatke, pa ti pošljemo en od teh dveh slikic. Naključno bomo pa poslali. Evo, še enega, še enega, še enega, še enega. Sančo, malo scrollaj, scrollaj, gor naprej, gor naprej, gor naprej, gor naprej, stop, stop, stop. Evo, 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 evo. O, naredila sem vse. Veselo Valentinovo. Evo, Lana 544, Lana 544. Evo. Druga srečna nagrajenka. Druga srečna nagrajenka. Dobiš eno izmed tistih dveh slikic. Tak da piši za tebe enako veljavno, da napiši mi v zasebno sporočilo na Instagram, Facebook, ki češ. V glavnem tvoje podatke rabimo, da ti pošljemo slikico. Jej, to je to! Čestitke dobitnikama, obema puncama. Zdaj pa, da vam samo še povem, ne. Na Instagrami, če me followate, te tak vete, da vamo mi nove šalce na zalogi, ogromno novih šalc smo dobili, ogromno paketov, tak da ljudi, ogromno škatl, mislim, ogromnih, ogromno, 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 oglavnema, da vam povem, zale trenutno so šalce 20% cenej, za 5 evrov dobiš skoraj eno šalco, lej, svetovno je, logo je čez celo napisano, imaš kiki, vgravirano, family, tule vun izrezlano, svetovne šalce so 350 ml, kar so še večje, in jaz vam povem, ljude, ki z podpisami jih dobite, zale prek Instagrama, ko sem dal tisto reklamo, ogromno smo jih prodali, tak da tudi vsem smo dali podpise, zdaj bom pa še rekel tule na YouTube. Evo, prvim 20 ljudem, ko bote kupili šalčke, podpišemo spodaj. Prvim 20, zdaj pa hitro idi na kikifamily.shop, ozberi si svojo šalčko, vzami si svojo, hitro naroči, ker 20 naročil, 20 ljudi bo kar hitro pokuplo, zdaj pa hitro, ko gledaš, idi si jo naroči, pa je to to. V glavnem, ja, kaj se pa tiče Kiki Hudija, koliko smo se že pogovarjali, koliko me sprašujete tam na streamu, na gaming kanalu,
Ja, toti hudi pridejo ven, zdaj, če ne prej, čez vikend, tak nekje in bote si lahko tudi ovzeli svojega. To je to, kar se tiče tega, pa obvezno me followaj na Instagram. Če me nijaš followinga, kaj te delaš, veš kaj mislim, do te nima kikja followinga na Instagrami, hitro po followaj. Pa je to, to, tam zvete vse v večjih nagradnih igrah, pa kaj delamo čez dan in to je to. Jaz vam povem, da hvala, da ste gledali tudi vlog, vse vemo, da smo malo dlje rabili, da smo naložili novega, če si prišel do sem, obvezno polajkaj video, obvezno ne tega von spusti, napiši kaki komentar, kak se ti je zdel video, kaj bi še radi videli v naslednjih videah in to je to. Če pa še nisi, če si pa novi na našem kanali, pa obvezno naroči se pa zvončka, partisni zvončka, več tako mali, da se cingla, kaj da naložimo nove videa. Hvala, to je zaenkrat to, vidimo se krk malo do takrat, pa Kiki Family vas ima rad. Ćao! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you. 'Cause when it's all over